Obe sva komaj čakali, da bomo odšli na pot. Lara je z letalom že potovala, sama pa sem bila na letalu prvič. Ni me strah višine in izkušnje sem se zelo veselila. Samo letališče mi je bilo precej grozljivo, saj je bilo kot mesto duhov, zaradi koronavirusa je bilo skoraj popolnoma prazno. Zahvaljujem se Erasmus Plusu, ker sem dobila eno lepo izkušnjo, saj sem prvič letela z letalom. Na začetku sem bila malo živčna, a na koncu smo imeli miren let. Korona nam je bila zelo v napoto, spoznali smo se z veliko ljudmi, s katerimi se nismo mogli normalno družiti. Vseeno smo imeli lep čas skupaj in bi ga z veseljem ponovila. Z praktičnim usposabljanjem na Portugalskem sem dobila veliko novih izkušenj, tako z delom v vrtcu, kot pa tudi z bivanjem v tujini. Bivanje na Portugalskem sem doživljala kot neko pozitivno izkušnjo, saj smo z dijakinjami živele v zelo udobnem hotelu in tudi osebje je bilo zelo prijazno. Iz našega razreda se je na prakso v tujini na Portugalskem prijavila le še ena sošolka. Vsa ostala dekleta so bila iz drugih razredov. Na začetku naj je bilo zelo malo strah, kako bomo 14 dni živele skupaj s puncami, ki jih skoraj da ne poznamo, vendar so se te skrbi izkazale za nesmiselne, saj smo se z ostalimi zelo hitro spoprijateljile. Portugalci so zelo verni ljudje, bolj kot Slovenci, so pa prav tako katoliki in imajo približno enake navade in običaje kot mi. Dvotedensko skupinsko preživljanje sem doživljala kot lepo izkušnjo, saj sem z nekaterimi skupine sklenila nove prijateljske vezi. Kot članica tima oziroma ekipe sem se morala prilagoditi tudi drugim in z njimi sodelovati in se z njimi dogovarjati. Preživljanje v vrtcih imam lepe spomine, ki jih ne bom pozabila. V njihovih vrtcih sem opazila razlike med slovenskimi in portugalskimi vrtci. Otroci se igrajo in se zabavajo. Videlo se je, da imajo vzgojiteljice zelo rade otroke in otroci njih. Z vzgojiteljicami otroci veliko rišejo, se zabavajo, igrajo in pogovarjajo. Z mentorico sem se lepo dobro razumela in zradila dober odnos. Zaposlenimi sem se pogovarjala v angleščini, ker pa vsi ne znajo angleško, smo si pomagali s prevajalnikom in pantomimo. Slovenski vrtci imajo za razliko od portugalskih več vodenih dejavnosti. V vrtcu so me otroci takoj sprejeli mece. Ko smo bili zunaj, so mi posamezniki vedno prinesli kakšno rožo. Zadnji dan v vrtcu so mi pa otroci in vzgojiteljica podarili knjigico z njihovimi risbicami. V vrtcu sem se na splošno imela zelo lepo. Prakso v tujini sva opravljali 2 tedna v vrtcu na Portugalskem. Z vzgojiteljico sva komunicirali v angleščini, z otroki pa z mimiko in kretnjami. Kljub razliki v jeziku sva še vedno aktivno sodelovali v vodenih dejavnostih in prosti igri otrok. Ta priložnost nam je omogočila, da sva videli razlike med programom v slovenskih vrtcih in vrtcih na Portugalskem. Ena izmed največjih razlik je to, da je dnevni program v vrtcih na Portugalskem veliko daljši kot v Sloveniji. Prav tako pa se otroci že mlajši vključujejo v vrtec in sicer že otroci stari 6 mesecev in manj. Delo v portugalskem vrtcu mi je prineslo kar nekaj dobrih izkušenj, ki mi bodo zagotovo prav prišla tudi pri nadaljem delu z otroki. Z mentorico sva se v vrtcu odlično razumeli, sporazumevali sva se v angleščini, tako da sem okrepila tudi znanje angleškega jezika, nekaj novih besed sem se naučila tudi po portugalsko. Z otroki smo se probali sporazumevati vsako svojem maternem jeziku, saj otroci pač niso znali angleščine, angleško. Nekaj besed sem pa se naučila tudi po portugalsko, kot so naprimer qual é o seu nome, kar pomeni kako se kličeš, in comer, kar pomeni pojej. Portugalskih vrtcev sicer ne bi zamenjala za slovenske, saj sem opazila, da je tam vzgoja nekoliko slabša, veliko manj poudarka dajo na vzgoji kot tukaj pri nas v slovenskih vrtcih. Tudi organizacija v vrtcih je nekoliko slabša in prostori v vrtcu niso
so nekoliko slabše urejeni, no, kot tukaj pri nas. Delo v portugalskem vrtcu mi je bila zelo lepa in nepozabna izkušnja, ki bi jo zagotovo še kdaj ponovila in jo res priporočam prav vsakemu, ker smo se imeli res lepo. V vrtcu je bilo zelo lepo delati. Delala sem v internacionalnem privat krščanskem vrtcu. Bilo mi je zelo lepo, s veseljem sem se zbujala zjutraj. S mentorico in otroci sem se zelo dobro razumela, bila sem zadovoljna v vsakem pogledu. Veliko smo se pogovarjale, razumljiva je bila in radovedna. Druga drugo smo spraševale veliko stvari in imele prijateljski odnos. Sprva me je bilo strah, da bojo otroci čutili odpor do mene, ker sem bila vsa v belem in z masko, ki je prekrivala moj obraz. Lepo presenečena sem bila, ko so me dokazali ravno obratno. Mogoče tudi je resnica, da otroci čutijo energijo sebe. Z njimi sem se sporazumevala z očmi in dotikom. Pobožala sem jih, objela in jim rekla kakšno besedo v portugalskem. Veliko otrok je razumelo angleško, tako da sem lahko govorila tudi v tem jeziku. Nekaj, kar me je zelo šokiralo, je, da so bili tam 4-mesečni dojenčki brez mam cel dan. Jaz sem imela otroke stare od 11 mesecev do 2 let. Najljubše mi je bilo, ko sem jih hranila. Prek hrane sem se najbolj zbližala z malčki. Pripetilo se je nekaj zelo nenavadnega, kar je nasmejalo vse, ki smo bili prisotni. En dan sem sama nahranila čisto vse otroke, ker je imela moja mentorica veliko dela. Naslednji dan so otroci zavračali hrano vzgojiteljice in zraven malo tečnarili, ni nam bilo jasno, kaj se dogaja. Iz radovednosti me je prosila, naj jim ponudim hrano še jaz in tako smo ugotovili, kaj je bil razlog nevolje otrok. Želeli so, da jih spet jaz hranim in ne vzgojiteljica. Rada bi povedala, da smo se tam srečali tudi z multikulturnostjo. Poleg Portugalcev smo spoznali tudi sovrstnike iz Litve in pa iz Poljske, s katerimi smo se odlično ujele, navezale močne vezi in tudi ostale v stiku še zdaj. Bila to ena izkušnja, ki mi bo ostala zavedno v spominu, saj sem dobila veliko novih prijateljev, tako dijakinje iz naše šole, kot pa tudi dijake iz Poljske in iz Litve. Z njimi smo se pogovarjali v maternih jezikih, pa tudi v angleščini, če česa nismo razumeli. In večinoma smo se zunaj družili v skupinah po 5, zaradi prepovedi vlade, ki ni dovolila, da bi se zunaj zbiralo več kot 5 ljudi. O prihodu v hostel so nas tudi vse testirali, redno smo nosili maske tudi v vrtcih, kjer smo delali in si razkuževali roke, na splošno smo tudi upoštevali vse ukrepe, ki so takrat veljali in poskušali biti čim bolj previdni, da ne bi prišlo do kakšne okužbe. Zaradi virusa je bila naša izkušnja definitivno edinstvena in malo drugačna od ostalih dijakinj, ki so se udeležile prakse, v tujini prejšnja leta, ampak je bila še vedno zanimiva in jo toplo priporočam vsem, ki se vpiše. Zelo sem vesela, da smo lahko usposabljanje v tujini sploh opravili kljub koroni, ter zelo sem vesela, da smo nazaj prišli vsi zdravi. Spoznali smo, da Evropska unija v bistvu mladostnikom nudi res veliko, ker to mobilnost v tujino v bistvu v celoti financira in nam tako omogoča, da spoznamo nove navade, običaje, se učimo novih tujih jezikov, nadgrajujemo tuje jezike, ki jih že poznamo, nudi nam nadgrajevanje komunikacije, sporazumevanja, ter izkušen v različnih podjetjih in pa samem delu našega področja. Če bi lahko opisala pomen in izkušnje na mobilnosti samo 5 besedami, bi bile hvaležnost, sreča, radovednost, sanje in prijateljstvo. Mobilnost bi s 5 besedami opisali kot pogum, izkušnje, iznajdljivost, hvaležnost in spoznavanje. Bodočim Erasmovcem, torej vam,
bi pa svetovali, da takšne izkušnje nikakor ne izpustite, saj je poučna, prijetna, raziskovalna, zelo zanimiva in nepozabna in pa v celoti financirana. Zelo sva hvaležni organizaciji Erasmus Plus, ki je prispevala sredstva za našo mobilnost, in pa portugalski organizaciji Braga Mob, ki nas je v bistvu skozi celotno mobilnost vodila, svetovala, prevažala, organizirala izlete in podobno. Hvaležni sva tudi naši šoli, ki nas je pač v bistvu to vključila, in pa profesorici Carmen Lemut, ki je bila odlična spremljevalka, bila je tam, kadar smo jo potrebovali, nam je znala svetovati, pomagati in dajati nasvete, kako se moramo znajti v tujini. Živjo, sem Nika. Živjo, sem Valentina. Z sodelovanjem v Erasmus Plus projektu sva spoznali, kaj vse lahko doživi mladina, kam se lahko vključimo in kaj vse nam nudi Evropska unija. Zelo sva hvaležni za to izkušnjo prakse v tujini, predvsem pa naši šoli Veno Pilon, hostlu, kjer smo bivali v času avanture, ter samemu projektu Erasmus Plus. Želiva, da bi se ta projekt še dolgo izvajal in omogočil čim večjim dijakom takšno prijetno in nepozabno izkušnjo. Dragi dijaki, naj vam ne bo nerodno se prijaviti v ta projekt, saj vam bo veliko doprineslo k vaši samostojnosti, samozavesti, odgovornosti in k razvijanju in razumevanju jezika. Uresničite svoje sanje. Čeprav je izkušnja v vrtcih drugačna, je zelo poučna in prijetna. Zato vas bi rada nagovorila, da se vključite v Erasmus Plus mobilnost, prakso v tujini, saj je polna norih dogodivščin in izkušenj. Spoznali boste nove obraze, nove osebe, s katerimi se boste morali spoprijeti. Izpopolnili boste svoje delo v timu in pa dobili boste drugačen pogled na delo v vrtcu.